Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v novicah na Novi24 TV. Že včeraj smo poročali, kako so evropski poslanci levih strank Tanja Fajon, Milan Brglez, Klemen Grošelj in Irena Joveva v Bruslju začeli razširjati laži o vladavini prava v Sloveniji. Njihov namen je, da lažno zgodbo o teptanju človekovih pravic v Sloveniji izvozijo v Brusel, potem pa se ta vrne v Slovenijo strani neodvisnih institucij, na kar bodo okoli tega delali medijski pomp, kako zaradi trenutne vlade nismo dobili evropskih sredstev. Pridobili smo tudi odziv evropske poslanke Romane Tomc, ki je zapisala: "Trdim, da je bila vladavina prava v Sloveniji resno ogrožena ravno v času, ko so imeli oblast tisti, ki danes v Bruslju razpečujejo lažne informacije. Spomnimo se samo najbolj odmevnih primerov, kot so pranje iranskega denarja v NLB, preplačane žilne opornice, zaprtje opozicijskega voditelja tik pred volitvami, primeri sodnega nadlegovanja ljudi, ki niso prave politične barve, in na drugi strani gledanje strani in opustitev pregona in obsodbe tistih, ki so na pravi strani." Tomčeva je še zapisala, da se laži levičarskih poslancev v Bruslju že prijemajo, saj jo kolegi poslanci sprašujejo, koliko novinarjev je zaprtih, kakšne metode uporablja policija, ali je vlada pod svojo oblast prevzela vse medije in podobno. Težko verjamejo, da nič od tega ne drži. Fajonova, Brglez, Joveva in Grošelj torej v Bruslju namerno lažejo, da bi Slovenija dobila manj denarja, kot ga je izpogajal premier Janez Janša. Ko gre za dobrobit državljanov, se takemu delovanju v neposredno škodo države in državljanov ne reče več politika, pač pa vele izdaja. Pomislite, Joveva, Fajonova, Grošelj in Brglez so pripravljeni za oblast na kocko postaviti milijarde investicijskih in kohezijskih sredstev za Slovenijo. Bologabne politike v zgodovini Slovenije ne pomnimo. Nadaljujemo še z eno novico o nesposobnosti socialnih demokratov, ki so jih polna usta boja za malega človeka in za vse, kar je prav. Prihodnji teden bo objavljena sodba v zadevi Teran, kjer je Slovenija tožila Evropsko komisijo zaradi dodelitve pravice uporabe imena Teran Hrvatom. Po naših zanesljivih informacijah smo tudi to tožbo izgubili. Ne samo, da so nam komunisti zapravili Trst in Gorico, pa Istro do Mirne, sedaj so nam njihovi potomci zapravili še avtohtono slovensko vinsko sorto, ki je ponos Primorske. Nesposobnost Dejana Židana in birokratov iz vrst socialnih demokratov bi morala biti svarilo za vse tiste, ki še polagajo upe v to stranko. Nesposobni so obraniti Teran, nesposobni so obraniti kranjsko klobaso, če bi bili na oblasti levičari, bi lahko v kratkem pričakovali tudi, da bo potica postala italijanska jed. Še vsaka tožba ali postopek, ki so ga peljali levi kadri, se je izjalovil. Spomnimo se arbitražnega postopka, kjer smo izgubili na celi črti. Socialni demokrati dokazujejo, da so faktor le v Sloveniji, pa še to zaradi dolgoletne sistemske korupcije državnih ustanov. Nadaljujemo še z eno nesposobnostjo levičarjev. Tokrat iz afere, ki se je zgodila v času vlade Mira Cerarja, ko so kriminalisti Meni nič, tebi nič na Banki Slovenije zasegli tudi strežnike Evropske centralne banke. Slovenija je po mnenju pravobranilke na sodišču Evropske unije kršila evropsko pravo glede nedotakljivosti arhivov Evropske centralne banke pri preiskavah na Banki Slovenije. Mnenje za sodišče, ki presoja tožbo Evropske komisije proti Sloveniji, sicer ni zavezujoče, se je pa sodišče običajno odločalo v skladu s predlogom pravobranilca. Komisija v tožbi, vloženi aprila lani, slovenskim organom očita, da so z obsežno hišno preiskavo in zasegom v prostorih Banke Slovenije brez dovoljenja ECB kršili nedotakljivost arhivov ECB, ki jo zagotavlja protokol o privilegijih in imunitetah Evropske unije. Ali sodba sploh bo, sicer ni jasno. Čeprav je Slovenija doslej vse očitke zavračala, je namreč le nekaj dni pred junijsko obravnavo v javnost prišla novica, da se je premier Janez Janša v pismu predsednici komisije Ursuli von der Leyen pozanimal, pod katerimi pogoji bi se bila komisija pripravljena odpovedati tožbi. Von der Leyenova je v odgovoru potrdila pripravljenost na dialog. Janša je nato julija povedal, da bi poskus dogovora za umik tožbe lahko okvirno pomenil to, da bi predstavniki ECB prišli v Slovenijo in povedali, kaj od zaseženega gradiva je arhiv ECB. Slovenski organi pa bi se morali s tem strinjati. Pogovori med komisijo in Slovenijo naj bi po njegovih besedah potekali do jeseni. V kabinetu predsednika vlade so še pojasnili, da pogovori še potekajo. Janša je sicer v odzivu na novico o mnenju pravobranilke popoldne na družbenem omrežju Twitter zapisal, da se zloraba policije v režiji
stranke SD za obračun z guvernerjem Jazbecem akterjem ni izšla. Dodal je, da žal takšne zlorabe na koncu vržejo slabo luč na celotno državo. V Sloveniji se stanje slabša, imamo večje število okužb kot v preteklem mesecu, prav tako pa vse več ljudi potrebuje bolnišnično oskrbo. Vlada je na včerajšnji redni seji sprejela nov odlok, ki določa, da je začasno obvezna uporaba zaščitne maske v zaprtih javnih prostorih, kar vključuje tudi javni potniški promet ter obvezno razkuževanje rok. Maska ni obvezna, ukolikor se zagotovi primerna razdalja, prav tako odlok ne velja za izobraževalne ustanove. Na tiskovni konferenci vlade so pristojni predstavili nove podatke v zvezi s koronavirusom. Zaradi slabšanja epidemiološke slike je vlada na seji sprejela nov odlok. Torej, zaradi preprečitve ponovnih izbruhov nalezljive bolezni COVID-19 je vlada sprejela nov odlok, ki določa, da je začasno obvezna uporaba zaščitne maske ali druge oblike zaščite ustnega in nosnega predela obraza v zaprtem javnem prostoru, kar vključuje tudi javni potniški promet ter obvezno razkuževanje rok. Ob tem velja poudariti, da ta odločitev ne velja za vzgojno-izobraževalne zavode in športno ter rekreativno dejavnost, za katere se glede uporabe zaščitnih mask ali druge oblike zaščite ustnega in nosnega predela obraza še naprej uporabljajo priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Prav tako se povečuje število bolnikov v bolnišnicah, kar pomeni, da je virus spet dosegel ranljivejšo populacijo. Kar zdaj opažamo je, da ob slabšanju splošne epidemiološke situacije v populaciji, seveda se slabša tudi stanje v bolnišnicah. Imamo vse več bolnikov hospitaliziranih in pa tudi vse več bolnikov v enotah intenzivne terapije. Veste, da smo prvi val še kar dobro prestali, vendar smo takrat zaustavili vse aktivnosti v družbi skoraj da. Prav tako je stroka enotna, da so maske potrebne za preprečevanje večine okužb. Da je uporaba mask kar učinkovit način preprečevanja prenosa virusa. To smo videli tudi pri nas v zdravstvu, kajti imeli smo kar nekaj primerov, ko so bili zdravstveni delavci izpostavljeni bolniku z COVID-om in niso imeli tiste največje možne zaščite, nosili so pa maske in ni prišlo do prenosa z bolnika na zdravstvenega delavca. Prihaja pa zima, ko bo težko ločiti med različnimi respiratornimi obolenji. Predstojnica infekcijske klinike opozarja, da moramo biti sedaj še posebej previdni. Rada bi sam to še opozorila, da prihajajo časi, ko klinično ne bo možno ločiti, ali ima nekdo okužbo SARS koronavirusom, ali ima gripo, ali ima čist navaden prehlad, zato bi rekla, da je še toliko bolj potrebno, da ob znakih respiratornega infekta nadenemo masko in s tem ščitimo svoje najbližje in tudi svoje sodelavce in sodržavljane. Odgovorila je tudi na vprašanje, kako komentira nekatere javne objave o tem, da virus ne obstaja. Torej, seveda nekomu, ki pač ni strokovnjak z tega področja, jaz ne morem dokazati, da virusa ni, ker virusa se pač ne vidi s prostim očesom. Ampak vsak tisti, ki je pa zbolel, pa krepko verjame v virus, ker je res doživel težko obliko bolezni, dolgotrajno hospitalizacijo, izolacijo, nego, ko osebe prihaja zamaskirano v to zaščitno varovalno opremo, nikakršnega izhoda iz bolniške sobe, razen na preiskave in kaj pa še najhujše od vsega, ko enkrat zadevo, ko kar preboliš in greš domov, se pa šele začnejo težave. Ko ljudje zlepa ne pridejo k sebi in smo imeli ravno zdaj priliko se konzultirati z eno strokovnjakinjo iz Velike Britanije, tam zdaj po hitrem postopku izpostavljajo rehabilitacijske centre za COVID prebolevnike, ki imajo strašne težave in s pljuči in s srcem in z osrednjim živčevjem in mi tudi mislimo zdaj v kratkem pognati neko tako rehabilitacijsko pot, da bodo naši bolniki ustrezno vodeni tudi potem, ko je šli domov. Za konec je veleposlanik Kacin moral razočarati vse tiste, ki so mislili, da bodo šli lahko v kratkem na Hrvaško. Tam je situacija iz dneva v dan slabša. Hrvaška je na tem, da bo čez kakšen dan imela 100 okuženih na 100 tisoč prebivalcev v dvotedenskem intervalu. To je zelo slabo in napovedi za naprej so še slabše.
Torej, nobene možnosti ni, da bi v relativno kratkem času katerakoli županija imela pogoje, da postane ponovno zelena. Zdaj, v času, ko prihaja gripa, prehladi in podobna obolenja, je treba biti še posebej previden. Masko je potrebno nositi čez nos in usta, saj v nasprotnem primeru ne preprečujemo širjenja okužb. Prav tako je družbeno pozitivno dejanje, če nekoga, ki masko uporablja narobe, na to opozorite. Ostanimo zdravi. Slovenski diplomati bodo danes na Brdu pri Kranju nadaljevali 24. posvet. Uvodoma jih čaka razprava o slovenskem predsedovanju Svetu Evropske unije in prihodnosti povezave, pridružil pa se jim bo tudi francoski zunani minister. Prvi dan je minil v znamenju Logarjevih napovedi o bolj ambiciozni slovenski zunani politiki. Napovedal je tudi osvežitev temeljnih strateških zunanje političnih dokumentov. Kot temeljni okvir slovenskega zunanje političnega delovanja je sicer opredelil Evropsko unijo in NATO, kjer želi Slovenija biti odgovorna članica in ne le zgolj nema opazovalka. Slovenija se znova vrača na diplomatski zemljevid, je dejal zunani minister. Vodje slovenskih diplomatsko-konzularnih predstavništev pa bo nagovoril tudi premier Janez Janša. Poglejmo še vreme. Danes bo pretežno jasno, ponekod po nižinah bo zjutraj megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28 stopinj Celzija. Sledi vremenska napoved. Danes bo pretežno jasno, ponekod po nižinah bo zjutraj megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 23 do 28 stopinj Celzija. Jutri bo jasno z nekaj jutranje megle po nižinah. Najnižje jutranje temperature bodo od 8 do 13, ob morju okoli 17, najvišje dnevne od 25 do 29 stopinj Celzija. Nad Južno Evropo in nad Sredozemljem je območje visokega zračnega tlaka. V višinah doteka k nam od severozahoda toplejši in suh zrak. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate Novo24 TV. Glejte nas še naprej, nasvidenje.